da za vse skupaj ni krivo človeško z mene. In rekli bomo, da moramo garati za to, ker naša zemlja ob manjšem trudu ne obrodi, da smo krivi sami. Tako, konec lekcij za danes. Nadaljujemo z lekcijo 24. Nobena žival naj ne spi v postelji. Peta. Nobena žival naj ne pije alkohola. Šesta. Lačne, hrano, lačne! Debelinka so krančeve šibre oplazile po hrtu in pustile globoke rane. Je ni, ni ga več, ne! Ne, Vindorja, to je duh naše jeze. Pohvali po psa, pohvaljen si za globoka čustva v tej veliki... Nasadimo seme sovraštva v zemljo, ki ni bila za to preorana. Pa bo že minilo. Vse mine. Osvi dolgo živimo. Na pamet naše perjavi menim, da nekaj jajc ne bodo pogrešali. Kaj pa, če bodo protestirane? Ne, ne, s kovačem sva se že zmenila. Zakočeni zdajstva in sodelovanje z Belinkom se ti izreka takošnja smrtna kazen. Napoleon tega ne bi dovolj. Napoleon me je poslal k zdravniku. Napoleon se boš izneveril. Ne, gobcaj. Napoleon, pa meniš manj kot sot. Piva! Si pa bil dober delavec. Hvala, da si s to nesrečo postal neuporaben. Obraze mešajo. Prašiči so postali preveč človeški. In ljudje... Ljudje so svinje! Na enakopravnost!